Zdravo, Matic. Jaz v službi upravljam predvsem sedečo delo, prav tako sem zaradi dela za računalnikom pogosto v neki prisilni drži. Pa me zanima, če bi mi lahko ti pokazal oziroma priporočal neke vaje, ki bi malo izboljšali mojo držo in odpravile bolečine, ki jih imam pogosto v zgornjem delu hrbtenice. Saško, večina ljudi, s katerimi delamo, ima probleme s pisarniško držo, so nagnjeni naprej in zato čutijo bolečine v zgornjem delu telesa. Tukaj je par vaj, ki ti jih priporočam, da jih delaš na dnevni ravni in ti bodo zagotovo pomagale pri odpravi bolečin v zgornjem delu telesa in boljši in lepši drži. Zdaj, po teh upravljenih vajah, jaz se počutim nekoliko bolje. Jaz mislim, da bom z nekim rednim ponavljanjem teh vaj nekoliko izboljšal svojo držo, ker se mi že zdaj zdi, da je nekako počutje boljše, predvsem v zgornjem delu hrbtenice. Če imaš ti tudi ogromno pisarniškega dela in sediš za računalnikom, probaj te vaje in boš že v prvem mesecu definitivno občutil razliko. Pridi pa nas probaj na svojem brezplačnem prvem treningu.